Drage gledalke in dragi gledalci, ob koncu šolskega leta se številni otroci in mladi že veselijo, da se bodo kmalu udeležili oratorija. Oratorij je vzgojno-počitniški program za otroke, ki ga v Župnijah po Sloveniji pripravljamo mladi prostovoljci. Povezuje ga glavni junak, ki se v dramski zgodbi predstavi udeležencem. Celotedenski program na privlačen način predstavlja krščanske vrednote, spodbuja ustvarjalnost in druženje med mladimi. Pomemben del oratorija so molitev, petje, dramska zgodba, pogovor o dramski igrici oziroma kateheze, ustvarjalne delavnice ter velike igre. Za izvedbo vsega tega smo v največji meri zaslužni animatorji. To smo srednješolci ter študentje, pa tudi osnovnošolci v zadnjih razredih osnovne šole, ki nesebično darujemo svoj čas in znanje za izvedbo celotnega programa. Vsak animator ima glede na svoje sposobnosti določene naloge, lahko vodi petje, igra kakšen instrument, pripravlja kateheze, igra z otroci nogomet in še in še. Seveda pa nam pri izvedbi oratorija pomagajo tudi prostovoljci Karitasa, ki pripravijo odlične malice, gospod župnik, ki nam nudi prostor v župnišču in pomaga, ko pride do zapletov, ter tudi vsi župljani in donatorji, ki nam pomagajo z darovi, molitvami in pohvalami. Oratorij seveda ni tako enostavno pripraviti, saj se ga že v naši mali župniji Vavta vas udeleži 20 animatorjev in 50 otrok. Nam se pripravljamo že mesece prej in skušamo biti z otroki in animatorji povezani skozi vse leto. Zato smo se odločili, da začnemo pisati svoj lastni časopis z imenom Zetor, ki izhaja kot priloga župnijskega glasila. V njem zabavnimi in aktualnimi vsebinami spravljamo otroke v smeh, jih tudi kaj novega naučimo in jim pokažemo, da smo animatorji čez vse leto povezani z njimi. Zetor meseca avgusta praznuje že svojo jubilejno 10. izdajo, ki jo bomo primerno proslavili. Animatorji se srečujemo tudi na sestankih, kjer ne manjka smeha, dobre hrane, molitve, včasih pa se odpravimo tudi na celodnevni izlet. Prihodnji teden odhajamo na izlet v Italijo, kjer se bomo pripravljali na oratorij in uživali na obali. V zimskem času organiziramo tudi miklavževanje, se udeležujemo šmarnic ter prinašamo dobro voljo v župnijo. Vedno poprimemo tudi za delo, sploh v teh tednih pred oratorijem smo že vzeli v roke metle, krpe, čopiče, pogosto pa tudi stiskamo skupaj glave ter premišljujemo, kako izpeljati še en uspešen oratorij, že 13. po vrsti v naši župniji. Kot vsako leto smo morali tudi letos dodobra spoznati oratorijskega junaka, saj je on rdeča nit samega oratorija. Letošnji junak je prerok Daniel, ki je znan po svoji modrosti, zvestobi ter zaupanju Bogu v najtežjih preizkušnjah. Zelo zanimivo je njegovo šolanje na Babilonskem dvoru, njegova sposobnost razlaganja sanj, njegovo reševanje po krivem obtožene Suzane ter preizkušnji v goreči peči in v levji jami. Glavno sporočilo svetopisemske Danielove knjige je tolažba in upanje. Kljub vsem težavam, izgnanstvu, obupu ter propadu kraljestev, Bog sam vodi zgodovino in bo spet reši izraelsko ljudstvo, kot je že v preteklosti. Če mu bo le ostalo zvesto. Zato je tudi geslo letošnjega oratorija Blagor zvestim. Razveselila nas je tudi odlična oratorijska himna z naslovom Ostanem zvest, ki z melodijo ter besedilom prikazuje Danielovo življenje ter vabi otroke, da se zgledujejo po njem. Vedno pa se vse trdo delo in trud poplačata, ko pride čas, da se oratorij prične. V župniji Vavta vas oratorij pričnemo že z nedeljsko mašo, med katero iskreno prosimo za lepo vreme, pridne otroke ter veliko sveže energije med oratorijem. Mašo polepšamo tudi s petjem in druženjem po maši z veliko smeha. Ponedeljek pa že začnemo zares. Animatorji se zberemo ob 7. uri in kljub podočnjakom ter manjšemu neodobravanju sestanek začnemo z molitvijo. Med sabo si razdelimo vse zadolžitve, ki jih moramo postoriti, ter ob kavici in piškotih začnemo pripravljati kateheze. Pri njih stremimo k temu, da bi otrokom v manjših skupinicah pričarali prijetno vzdušje, kjer bi lahko tudi oni podelili svoje misli in občutke. Med katehezami se pogovarjamo med drugimi o dramski igrici in jim predajamo dragoceno znanje o krščanskem življenju. V jutranjih urah nastaja tudi program za oratorijski radio Zetor. V njem se naši nadarjeni govorci dotikajo najrazličnejših tem in nasmejijo prav vsakega udeleženca s svojimi izvirnimi šalami.
Z oratorijem pričnemo ob 9. uri, ko začne na našem drogu pred cerkvijo plapolati mogočna oratorijska zastava in s kratko telovadbo ter himno otvorimo dan. Nadaljujemo z dramsko igrico, kjer sodelujejo naši nadarjeni animatorji, med katerimi je gotovo kakšen bodoči Tom Cruise ali Angelina Jolie. Po dramski igrici sledijo kateheze in delavnice. Pri delavnicah lahko otroci razvijajo svoje ustvarjalne, športne in literarne sposobnosti. Imamo vojaško delavnico, kuharsko, spoznavamo svet, plesno, dramsko ter številne druge. Po delavnicah sledi kosilo, pred katerim obvezno v cerkvi zapojemo kakšno pesem in molimo. Že med kosilom pa s polnimi želočki vsi pričakujemo velike igre. Otroci med velikimi igrami, ki so povezane z glavnim junakom oratorija, rešujejo različne ovire, ki jih pripravimo animatorji, ter so lahko sportne ali miselne, naravne, pri tem pa morajo med sabo dobro sodelovati. Ko končamo z igrami, se oratorijski dan že prevesa k koncu in ob 16. uri spustimo oratorijsko zastavo. Animatorji po uradnem zaključku pospravimo župnišče in si podelimo mnenja o dnevu. Posebnost oratorija v Avti vasi je tudi oratorijska noč, ker prespimo v šatorih, pečemo na odprtem ognju in se udeležimo strašljivih iger. Vsako leto povabimo tudi enega gosta, ki nam svojim programom popestri oratorij. Lansko leto je bil to diakon Matic Vidic, letos pa bo to kar naš animator Primož, študent medicine, ki bo podelil svoje izkušnje s 3-mesečne prakse v Afriki. Vedno se tudi odpravimo na celodnevni izlet, lani smo odšli v dom Čevgaj in Grosupeljsko cerkev, letos pa to zaenkrat ostaja še skrivnost. Oratorij zaključimo v prijetnem vzdušju za zahvalno mašo, ki je vedno na župniško žegnensko nedeljo. Oratorij je res poseben teden, v katerem se zgodi toliko lepih stvari. Na njem nastane veliko novih prijateljstev in nepozabnih spominov. Animatorji vedno dobivamo mnogo sporočil veselih staršev in zahval otrok, ki kar ne morejo pozabiti, kako prekrasno so se imeli. Da bi tudi vi doživeli to najverjetno pustolovščino na oratoriju v Avti vasi, vas vabimo, da se prijavite do 25. junija, oratorij pa bo potekal od 21. julija do 28. julija.